Hvala lepa organizatorjem za vabilo. Naj začnemo današnje razmišljanje z eno svetopisemsko mislijo, evangeljsko mislijo. Jezus je nekoč rekel svojim učencem: ne imenujem vas več služabnike, ker služabnik ne ve, kaj dela njegov gospodar. Vas sem imenoval prijatelje, ker sem vam razodel vse, kar sem slišal od svojega očeta. Razliko med staro in novo zavezo seveda poznamo. Stara zaveza pred Kristusom, nova po Kristusu. Pa se ta razlika kaže še v nečem drugem. Za starozaveznega človeka je značilno, da izpolnjuje ukaze, ki mu jih nalaga njegova religija. Izpolnjuje predpise. Novozavezni človek, ki pa ni več služabnik, ampak prijatelj, sam svobodno odloča, kako bo živel. Jezus zaupa svojim učencem in njihovi zdravi presoji in zato oni sami sprejemajo odgovornost za svoje odločitve, za to, kako bodo živeli. Prelom med staro in novo zavezo torej res najdemo v Jezusovem oznanilu Evangelija. Vendar ne samo to. Dejansko sledi te novozavezne drže zasledimo že v, recimo temu, stari zavezi, sploh med preroki. Hkrati pa ugotavljamo, da določene drže, ki so značilne za staro zavezo, torej za tipične predstavnike stare zaveze, kot so pismouki, žal zasledimo tudi v cerkvi. In da bi nas zaščitil pred to držo, nam papež Frančišek svojimi odločitvami in svojim učenjem in svojimi dokumenti pravzaprav skuša predstaviti neko drugo držo, ki je res Kristusova drža. In eden od teh dokumentov, ki doslej najbolj temeljito predstavijo to držo in jo nekako predlagajo tudi pastoralnim delavcem, je ravno dokument Amoris Laetitia, pred katerega predstavitvijo se nahajamo. Apostolska spodbuda Amoris Laetitia je bila izdana 19. marca 2016. Že izbor datuma, takrat goduje sveti Jožef, govori o tem, da želi papež naše pastoralno delo v odnosu do družin zaupati v varstvo svetemu Jožefu. Če jo pogledamo takole od daleč, vidimo, da povzema sadove dveh sinod, sinodo družini iz leta 2014 in 2015, pogosto navaja njuni zaključni poročili, dokumente in učenje svojih predhodnikov in njegove številne kateheze o družini. Kot veste, v zadnjih letih je on velikokrat govoril o družini žena. In tudi v tem dokumentu so nekako navzoče odlomki iz njegovih katehez. Pogosto navaja prispevke različnih škofovskih konferenc po svetu. Omenja oziroma navaja tudi citate pomembnih osebnosti, kot so Martin Luther King, na primer, Erik Fromm in podobno. Spodbuda je izjemno obsežna. Sestavljena iz 9 poglavij in pa uvoda 7 točk, v katerih skuša papež predstaviti večplastnost teme, ki jo dokument obravnava. Vprašanje zakona in družinskega življenja v sodobnem svetu je kompleksna tema, ne le zaradi množice različnih situacij, v katerih se danes znajdejo družine, pač pa tudi zaradi celega spektra kulturnih pogojenosti. Pravzaprav je nemogoče enoznačno popisati razmere, v katerih živijo danes sodobne družine. Zato tudi sinodalnim očetom ni bilo prizanešeno z delitvami. Tudi v medijskem prostoru smo jih zasledili, nekako na enem polu
so posamezniki in organizacije, ki želijo vse zadeve v zvezi z zakonom in družino reševati s splošnimi predpisi in z uveljavljanjem z močjo avtoritete. In na drugi strani, pol, kjer bi ljudje skušali vse, kar je cerkev o družini in zakonu že povedala, preprosto odpraviti, nekako na novo postaviti, brez kakšnega temeljitega teološkega premisleka. Papež nas v uvodu svari, da ne bi zapadli v en ali drugi ekstrem. Papež ugotavlja, da so spriča kompleksnosti zadeve tudi prispevki sinodalnih očetov kot slovenski prevod sicer pravi brvit dragul, ampak mislim, da bi bilo primernejše se izraziti dragocen brušen kamen, kjer vsaka ploskev osvetljuje tematiko iz svojega zornega kota, vendar le kot celota vse ploskve skupaj izrazijo pravo lepoto vsebine. Dragocen brušen kamen, se si predstavljate, ne? Vsaka ploskev je pod svojim zornim kotom. Ne? Gledajo pa na isto problematiko in šele kot celota vsi skupaj dajo neko lepoto. Papež skladno s tem ugotavlja, da vseh doktrinalnih, moralnih in pastoralnih vprašanj ni mogoče reševati s posegi učiteljstva. Torej iz centra. Ne bo šlo, pravi. To pomeni, da zdaj določeno vlogo na tem področju prevzamejo škofovske konference oziroma lokalne cerkve. One so veliko bolj upete v kulturne razmere, v katerih živi družba in zato tudi veliko laže upoštevaje te kulturne razmere najdejo primerno rešitev. Zato papež tukaj zelo poudarja, ne odločitev iz centra, iz Vatikana, ampak lokalne odločitve. Takole pravi, kulture so med seboj zelo različne in splošno načelo je treba inkulturirati, če naj se ga upošteva in uporablja. Tole vse rešitve morajo biti inkulturirane. Z izjemo dogmatičnih tem, ki so že definirane, nobenega od pristopov ni mogoče globalizirati. Oglejmo si zdaj samo zgradbo in okvirno vsebino dokumenta. V prvem poglavju, v luči besede, papež ugotavlja, da je tema zakona in družine močno prisotna v Svetem pismu. Nekoliko dlje se zadrži v psalmu 128, ob tem ugotavlja, da svetopisemske družine niso abstraktne, idealne, temveč povsem konkretne, realne družine. Z vsemi svojimi radostmi in težavami. Sveto pismo namreč že v samem začetku spregovori tudi o tej temnejši razsežnosti družine. Po svojem možu boš hrepenela, on pa bo gospodoval nad teboj. Drugo poglavje, realni položaj in izzivi družine, prikaže relativno težak položaj in izzive sodobnih družin. Od migracij do teorije spola, od kulture začasnosti do protirojstvom naravnane miselnosti, od pomankanja stanovanj in dela do pornografije in zlorabe mladoletnih, od nepozornosti do invalidnih oseb do pomankanja spoštovanja do starejših, od pravnega nasprotovanja družinam strani lobijev in celo držav do nasilja nad ženskami. Za vsakega od teh izzivov papež nakaže tudi smer, v katero kaže iskati rešitev. Zdaj seveda nimamo časa, da bi se spuščali vsako od teh, ampak tudi z tega vidika je dobro vzeti dokument v roke, da bomo videli, v kakšno smer papež razmišlja. Je treba kar priznati, da odkrije določene smeri oziroma določene poti reševanja, ki v tem trenutku med nami še niso bile posebej znane. Odpira določena nova obzorja. Posebej se papež zaustavlja ob dejstvu, da se v javnosti bohoti nasprotovanje zakonu, za katerega sta značilna izključnost in stalnost. Ob vsem tem papež ugotavlja, da je nesmiselno ostati
zgolj pri retorični obtožbi takega stanja, niti pri ustrajanju, da bi norme uveljavljali z močjo avtoritete. Preprosto rečeno, ne kaže jamrat, ne kaže ustrajati na tem, da bomo dosegli svoje na vsak način, ampak od nas se pričakuje bolj odgovoren in bolj velikodušen pristop, da predstavimo razloge in utemeljitve za izbiro zakona in družine. Torej, ne jamrati, ampak povedati, zakaj je boljše biti poročen kot neporočen. Papež namreč ugotavlja, da smo doslej predstavljali preveč abstrakten teološki ideal zakona, marsikdaj zelo oddaljen od konkretne situacije in dejanskih možnosti sodobnih družin. Ta pretirana idealizacija zakona ni naredila bolj popularnega, privlačnega, temveč prej obratno. Papež ustraja na konkretnosti. Družino je treba jemati, kakršno je, tako, kakršna je, in ne takšno, kakršna bi po mnenju specialistov morala biti. Konkretna, posamezna družina in ne ideal, koncept. Prava pot je Jezusova pot, pravi, ki je sicer predložil zahteven ideal, a ni nikoli izgubil sočutne bližine do šibkih, kot sta bili Samarijanka in Prešušnica. Tretje poglavje nosi naslov Poklicanost družine gledati Jezusa. Posvečeno je nekaterim bistvenim elementom cerkve, učenje cerkve o zakonu in družini. Gre za nekakšen učbenik, nekakšen pregled tega, kar je cerkev že povedala o zakonu in družini. Od tistih najosnovnejših stvari o bistvenih lastnostih zakona, torej enosti in nerazveznosti, pa do teme posredovanja življenja in vzgoje otrok. Torej nekakšen učbenik, pregled o tem, kaj je cerkev že povedala o tem. Zanimivo je, da se papež zaustavi ob pojmu semena besede, semina verbi. Verjetno vam spomin zdaj že dela, kje smo že to besedo slišali. V koncilskem odloku o misijonski dejavnosti Agentes. Tam se govori o semenih besede, češ da lahko določene delčke resnice najdemo tudi v drugih kulturah in drugih religijah. Resnica je seveda prisotna v katoliški veri v celoti, v drugih kulturah in religijah pa v delčkih. Zdaj pa to idejo papež nekako povzame in pravi, tudi polnost zakona, ki je sicer zakon, kot ga uči katoliška cerkev, je navzoča v delčkih v drugih religijah in drugih kulturah. In ne samo to. Delčki tega idealnega zakona so navzoči tudi v tistih skupnostih, ki še niso ali niso več idealen zakon. Torej, tudi če ne ustreza skupnost več tistemu, kar cerkev razume kot idealen zakon, se delčki tega zakona vendar najdejo tudi v drugih oblikah. Četrto poglavje, ljubezen v zakonu, predstavlja nekakšen, vsaj zame, liričen vrhunec dokumenta. V njem ob 13. poglavju Pavlovega pisma Korinčanom prikaže lepoto ljubezni v vseh njenih razsežnostih. Papež se zaustavi ob vsaki lastnosti, ki jo omenja apostol Pavel. Ljubezen je potrpežljiva, dobrotljiva je ljubezen, ni nevoščljiva in tako naprej. Zanimivo je, da papež tu predlaga povsem konkretne nasvete, konkretne dejanja, ki naj zakoncem pomagajo na poti rasti ljubezni. Ti konkretni nasveti so iz papeževih katehez o družini, ki jih je imel v preteklih letih. En primer samo. Dan naj se nikoli ne konča, ne da bi v družini dosegli mir. In kako naj dosežem mir? Ali moram poklekniti? Ne.
Stori samo majhno dejanje, nekaj malega in spet bo v družini sloga. Dovolj je nežna kretnja, brez besed. Toda dan v družini se ne sme nikoli končati, ne da bi dosegli mir. Čist konkreten predlog, konkreten napotek za koncem. Zelo pomemben del tega poglavja govori o rasti v zakonski ljubezni. Ljubezen ni v vseh življenjskih obdobjih enaka, ampak je nekakšen dinamičen proces. Dvema omejenima človekoma, pravi papež, ne smemo naložiti silnega bremena, da morata na popoln način posnemati zvezo, ki obstaja med Kristusom in njegovo cerkvijo. Kajti zakon kot znamenje vključuje dinamičen proces od stopnje do stopnje v skladu z napredujočim sprejemanjem Božjih darov. Torej, zakon je kot organizem. Ni v nekem trenutku sklenjen in potem ostane tak do konca, ne? Ampak raste, se razvija. Od stopnje do stopnje. In neko polnost, nek ideal lahko doseže precej pozno. Ne? Ampak počasi pridemo do tam. Ne? Ta poudarek je po svoje pomemben zato, ker pastoralni delavci nekako v luči tega zavedanja, da zakon raste, potem do ljudi nimamo prevelikih zahtev, ampak se zavedamo te rasti in skušamo spremljati zakon v rasti. Ta lastnost bistveno določa pastirjev odnos do ljudi, ki so še v nepopolnih oblikah skupnega bivanja. Peto poglavje, ljubezen, ki postane rodovitna, je osredotočeno na rodovitnost ljubezni. Na duhoven in psihološki način govori o pozdravljanju novega življenja, o materinstvu in očetovstvu. Spregovori tudi o rodovitnosti v širšem pomenu besede, o posvojitvah torej. Papež govori o vlogi družine pri spodbujanju kulture srečanja in se pomudi tudi ob pojmu razširjene družine, ki vključuje tete, strice, bratrance, celo sosede. Ugotavlja papež namreč, da umikanje v varno manjše gnezdo ne prinaša miru in sreče. O šestem in osmem poglavju bomo nekaj več spregovorili kasneje. Sedmo poglavje, krepiti vzgojo otrok, je posvečeno seveda vzgoji. V njem papež spregovori o etični formaciji otrok, učenju discipline. Mimo grede, papež kot eno od vzgojnih sredstev dopušča tudi fizično kaznovanje, saj le to v otroku zbudi spoznanje, da imajo slaba dejanja posledice. Potem je govora tudi še o spolni vzgoji, pa tudi o prenosu vere. Ves proces vzgoje se mora vršiti v okviru drže, ki jo papež poimenuje potrpežljivi realizem. To pomeni, da od otroka ali mladostnika zahtevamo samo to, kar zanj ne predstavlja nesorazmerno velike žrtve. S prekomerno zahtevnostjo, pravi papež, namreč ne dosežemo ničesar. Kakor hitro se človek lahko reši avtoritete, bo verjetno prenehal delati dobro. Prvo in najpomembnejše vzgojno sredstvo je družinsko življenje samo. Številni ljudje vse življenje ponavljajo določene vzorce, ki jih so jih bili deležni v svojem otroštvu in rani mladosti. Pa ne si gre za pozitivne ali za negativne izkušnje. Predvsem pa je družina prostor primarne družbene vzgoje. Saj je to prvi kraj, kjer se učimo, kako živeti v skupnosti, kako poslušati, kako sočustvovati in kako spoštovati. Poseben del poglavja je namenjen spolni vzgoji, ki jo je mogoče izvajati zgolj v okviru vzgoje za ljubezen in medsebojno podarjanje sebe. Če pogledamo, kako je danes spolno vzgojo v šoli, boste videli, da jo dejansko popolnoma ločijo od vzgoje za ljubezen.
Spolnost je čist nekaj drugega, pravijo. Ne? Papež pa podari, ne, spolnost ima mesto zgolj v okviru vzgoje za podarjanje sebe drugemu človeku. Spolna vzgoja mora varovati tudi določen čut za sramežljivost, saj je to vrednota, ki človeku pomaga, da ohrani nepoškodovano svojo notranjost, svoje duhovno življenje in se izogiba temu, da bi postal zgolj predmet. Sklepno, torej deveto poglavje, je posvečeno duhovnosti v zakonu in družini. V svetišču zakonske skupnosti, pravi papež, je navzoča sveta trojica. Zato je skupnost, ki jo uresničujemo v družini, pristna pot posvetitve in celo pot mistične rasti, sredstvo za prisrčno zedinjenje z Bogom. To je po svoje pomembna odločitev oziroma poudarek papežev. Se pravi, družina je kot nekakšna ikona svete trojice. V družini je Bog navzoč na najpopolnejši način pravzaprav. In zato lahko ravno preko družinskega življenja rastemo v posvečevanju. Družina naj bi vsak dan našla nekaj minut, da skupaj stopijo pred Gospoda. Mu povejo stvari, ki jih skrbijo, ga prosijo za tisto, kar družina potrebuje, se mu zahvalijo za življenje in molijo za koga, ki preživlja težke trenutke. Skupna pot molitve doseže vrhunec v skupni udeležbi pri nedeljski evharistiji. No in ker smo na pastoralnem tečaju, naj mi bo dovoljeno, da se nekoliko podrobneje zaustavimo ob 6. in 8. poglavju, ki sta v prvi vrsti namenjena ravno pastoralnim delavcem. Namen pastoralnih prizadevanj cerkve v odnosu do družine je v prvi vrsti pomagati družinam, da bi mogle odkriti najboljšo pot za premagovanje težav, s katerimi se srečujejo. Nič več in nič manj. Namen je pomagati družinam, da bojo bolj kos svojim težavam. Nobene ideologije, nobenih visokoletečih ciljev, ampak zgolj to. Se pravi, vse, kar naredimo za družine, je zato, da bi bile kos izzivom, s katerimi se srečujejo. Ali kot pravi papež, ne smemo obtičati pri oznanjevanju, ki ni povezano s stvarnimi problemi ljudi. Pri tem ne gre le za to, da predstavimo navodila, ampak da ponudimo vrednote in tako odgovorimo na izredno potrebo po vrednotah, ki se ustvarja v naši družbi. Sami veste, da potrošništvo ne prinaša vrednot, ravno obratno, uničuje jih. In v naši družbi je dejansko vrednot vedno manj. Zato papež pravi, tu je vaše vstopno mesto. Ponudite vrednote. Najpomembnejšo vlogo pri družinski pastorali ima župnija. Da bi tej vlogi bila kos, je potrebno usposabljanju bodočih voditeljev župnij, duhovnikov torej, posvetiti posebno pozornost. Predvsem je, tako papež, v času njihove vzgoje treba zagotoviti zorenje, da bi bili kot bodoči duhovniki duševno uravnovešeni in da bi imeli stvarn pogled na življenje. Po mnenju papeža bo to mogoče doseči le z zadostno prisotnostjo laikov in družin, sploh pa žensk v pripravi na duhovništvo. Papež ugotavlja, da utegne pri vzgoji duhovnikov koristiti tudi premislek o izkušnji dolgega vzhodnega izročila poročenih duhovnikov. Moram kar priznati, da me malo čudi, da se mediji še niso
rekel, domislili tega stavka. Ne? Ker ko ga bojo enkrat našli, ne, potem bojo vse naslovnice polne namigovanj, da papež hoče ukiniti celibat. Ampak ne, ne, papež je tukaj zelo previden in pravi, da utegne koristiti tudi razmislek o izkušnji dolgega vzhodnega izročila poročenih duhovnikov. Poleg vzgoje duhovnikov kaže več pozornosti nameniti tudi vzgoji laiških sodelavcev za družinsko pastoralo. Ti bi morali biti odprti za prispevke s področji psihologije, sociologije in seksologije, ter bi morali biti usposobljeni za svetovanje. Tudi v tem dokumentu papež pripravo na zakon deli v tri okvirne kategorije. Daljna, bližnja in neposredna priprava na zakon. Glede daljne priprave, papež poudari potrebo po večji zauzetosti celotne krščanske skupnosti, da bi zaročence pripravili na zakon. Pri tem ima v mislih predvsem pričevanje družin samih. Vidite, dejansko se človek pripravlja na zakon od svojega rojstva naprej. Izkušnje, ki jih je deležen v svoji primarni družini, ga oblikujejo za njegovo zakonsko življenje čez toliko in toliko let. V tem smislu so že naše pastoralne dejavnosti, ki pomagajo staršem, posredno v veliko pomoč njihovim otrokom, da se dobro pripravijo na svoje zakonsko življenje. Glede bližnje priprave, papež pričakuje, da bodo posamezne krajevne cerkve, ali recimo škofovske konference v našem primeru, ugotovile, kakšen način priprave je za njihovo okolje najprimernejši. Poleg te uradne priprave, ki jo zagotovi škofija ali škofovska konferenca, obstajajo še možnosti, kot so skupine za zaročence, pogovorne skupine o temah, ki mlade zares zanimajo, pa tudi osebni pogovor s pastoralnim delavcem. Tukaj je mogoče prav zanimivo, da ta papežov dodatek, ne, da utegnejo biti koristne skupine, ki se pogovarjajo o temah, ki mlade zares zanimajo. To pomeni, da obstajajo tudi druge teme, ki mladih ne zanimajo. Iz prakse, verjetno. Sami vemo, da je to res. Ne? Neposredna priprava na zakon, papež govori o pripravi na poročno slavje, naj zaročencema predstavi obred, da bosta čim bolje doživela bogoslužno slavje in jima pomaga razumeti smisel kreten oziroma delov bogoslužja. Poudarek pri tej pripravi naj bo na zavedanju, da je pri sklepanju zakona mnogo bolj kot zunanje podrobnosti pomembna ljubezen. Ta zaročenca združuje in jo milost krepi in posvečuje. Zaročence kaže spodbuditi k treznemu in preprostemu slavju in k temu, da nad vse ostalo postavita ljubezen. Pri vseh vprašanjih, ki se tičejo priprave na zakon, pa papež poudari, da je kakovost bolj privlačna kot količina. Torej, ne težiti k tem, da bo veliko priprave, ampak da bo kvalitetna. Prav tako kot priprava na zakon je z pastoralnega vidika potrebno tudi spremljanje zakoncev v prvih letih po poroki. Zakonce morata prej ko slej spoznati, da zakon ne kaže razumeti kot nekaj končnega, nekaj stabilnega, temveč kot nekakšen projekt, ki sta ga skupaj poklicana s potrpljenjem, razumevanjem, strpnostjo in velikodušnostjo peljati naprej. Zakon je pot zorenja, kjer sta partnerja drug ob drugem Božje orodje za to, da drug drugemu pomagata rasti. Če si spet prikličemo nazaj prej tisto sliko o zakonu kot organski stvari, ki raste in se razvija, bomo razumeli, ne? Ta pot je mogoča, oziroma ta rast je mogoča, če si zakonca med seboj pomagata. Tudi pri zadevah domače hiše odločitve ne smejo biti sprejemanje enostransko. Oba zakonca si delita odgovornost.
Spremljanje mladih zakoncev naj vsebuje tudi opogumljanje, da bosta velikodušna in hkrati odgovorna pri posredovanju življenja. Pri slednjem, torej pri odgovornem starševstvu, naj bi zakonci segali po metodah, ki temeljijo na naravnem zakonu in času rodovitnosti. To je bilo podobno izraženo že v drugih dokumentih, predem Oris Laetitia, torej nič novega. Kot rečeno, je eminentni pojem v prostor družinske pastorale župnija. Tu so izkušeni zakonci v zakonskih skupinah na voljo mlajšim, da jih potrjujejo, v njihovih prizadevanjih, da jih posvarijo pred morebitnimi nevarnostmi in pomagajo s praktičnimi nasveti. Redna srečanja zakonskih skupin pospešujejo tudi rast duhovnega življenja. Župnija pri družinski pastorali sodeluje tudi z organiziranjem kratkih duhovnih obnov, predavanj strokovnjakov o konkretnih težavah družinskega življenja, z zakonskimi svetovalnicami, s prostori za duhovno zbranost in podobno. Poseben del poglavja je namenjen vprašanju družinskih kriz. Tudi te so, pravi papež, del njene dramatične lepote. Vsaka kriza po papeževem mnenju pomeni čas učenja, ki daje možnost, da poglobimo moč skupnega življenja in ali vsaj najdemo nov smisel v zakonu. Torej, kriza, če jo preživimo, prinaša nekaj dobrega. Edina pot reševanja krize je pogovor od srca k srcu. Pastoralni delavci moramo biti bolj pozorni na zakonce v krizi in ne spregledati njihovih bolečin in tesnob. Posebno pastoralno skrb zahtevajo tudi družine po ločitvi. Vsem je jasno, da obstajajo primeri, v katerih je ločitev neizogibna. Včasih lahko postane celo moralno nujna, če gre za to, da slabotnejšega zakonca ali majhne otroke zavarujemo pred hujšimi poškodbami. Vendar je treba na ločitev gledati kot na skrajno sredstvo, potem, ko se je ponesrečil vsak razumen poskus sprave. Pri pastoralnem spremljanju ločenih je potrebno posebej razločevati in spoštovati trpljenje tistih, ki so po krivici utrpeli ločitev ali zapuščenost. Spodbujati jih kaže, da v Evharistiji najdejo hrano, ki jih podpira v njihovem položaju. Pozorni moramo biti tudi na morebitno gmotno revščino, v kateri se lahko znajde posameznik po ločitvi. Se pravi, pastoralni delavci moramo imeti za take ljudi prav posebej odprte oči in srce. Kar pa zadeva ločene, ki živijo v novi zvezi, pa je pomembno, da jim damo čutiti, da niso izobčeni. Da so še vedno del cerkvenega občestva. Potrebno se je izogibati načinu govorenja in ravnanja, ki bi ga prizadeti utegnil občutiti kot diskriminatornega. Pastoralna skrb do teh ljudi je pomembna tudi zato, da jim krščanska skupnost lahko pomaga pri vzgoji otrok za krščansko življenje. Torej, če zapremo vrata do takih ljudi, ne, bomo zaprli tudi možnosti, da bi kakorkoli svetovali v zvezi z vzgojo otrok. In potem bomo izgubili ene in druge. Zato je treba imeti vrata tudi za te ljudi vedno odprta. Papež ob tem spomni na poenostavitev postopka za razglasitev ničnosti zakona, ki jo je uzakonil z motu proprijem Gospod Jezus, usmiljeni sodnik. Kot primer družin, ki zahtevajo posebno pastoralno skrb, papež navaja še družine ustanovljene na mešanih zakonih, potem na zakonih ustanovljenih na temelju različnih ver, na enostarševske družine,
ter družine, v katerih sredi živijo ljudje z istospolno usmerjenostjo. V vseh teh primerih je potrebno spoštovati dostojanstvo vsakega človeka in ga sprejemati vsej njegovi celovitosti. To je pomembno, ne? Ob tem papež navaja opozorilo sinodalnih očetov, da je glede prizadevanj, da bi zveze med istospolnimi osebami izenačili z zakonom, treba povedati, da ni nikakršne osnove za analogijo med istospolnimi zakonskimi skupnostmi in Božjim načrtom o zakonu in družini. Če povemo poenostavljeno, papež s tem pove, da cerkev nikdar ne bo mogla priznati istospolnih zakonskih skupnosti. Po papeževem prepričanju je potrebno posebno pastoralno skrb nameniti tudi družinam, ki jih je prizadela smrt ljubljene osebe, sploh so zakonca. No in zadnji del našega pregleda namenimo še pred zadnjemu, osmemu poglavju, ki je v prvi vrsti namenjen pastoralnim delavcem, ki se srečujejo z ljudmi, ki se na nepopoln način udeležujejo življenja cerkve. Čeprav ta cerkev vedno znova postavlja pred oči ideal in vabi k popolnosti, mora vendarle pozorno in skrbno spremljati tudi svoje najslabotnejše otroke, ki trpijo zaradi ranjene in izgubljene ljubezni. Ob tem papež duhovito ugotavlja, da je naloga cerkve podobna nalogi vojaške bolnišnice, torej z namenom reševanja življenja vedno pripravljena tudi improvizirati. Krščanski zakon je v polnosti uresničen v zedinjenju moža in žene, ki se v ekskluzivni ljubezni svobodno in v zvestobi podarjata drug drugemu, drug drugemu pripadata do smrti in se odpirata za posredovanje življenja. To, kar sem ravno kar povedal, je ideal. Tak je zakon v polnosti. Vse druge oblike zedinjenja se temu idealu približujejo, vendar ene bolj, druge manj. Sinodalni očetje so poudarili, da cerkev ceni konstruktivne prvine v tistih primerih, ki še niso ali niso več v soglasju z njenim naukom o zakonu. Torej, ne moremo govoriti o črno-beli polarizaciji, temveč tudi o celotnem spektru sivin med tema dvema ekstremoma. Se pravi, niso samo družine, ki so, in družine, ki niso, ampak obstaja cel spekter družin, ki so bolj ali manj idealne. Da bi lažje razumeli to Frančiškovo držo do nepopolnih, kaže prisluhniti misli iz papeževe homilije, ki jo je imel pri maši z novimi kardinali 15. februarja 2015. Takole pravi. Pot cerkve je od Jeruzalemskega koncila dalje vedno Jezusova pot. To je pot usmiljenja in vključevanja. Pot cerkve je ta, da nikogar ne obsodi za zmeraj, da izliva Božje usmiljanje na vse ljudi, ki zanj prosijo z iskrenim srcem. Kajti resnična ljubezen je vedno nezaslužena, brezpogojna in brez zahteve po povračilu. Tako papež. Če povzamemo, gre za to, da bi vključili vse ljudi. Ne glede na njihove okoliščine je treba vsakemu posebej pomagati, da najde svoj način, kako bo sodeloval v cerkveni skupnosti. Nihče ne sme biti zavedno obsojen, kajti to ni logika evangelija, pravi papež. Seveda, nikomor niso odprta vsa mesta v cerkvi, razumljivo. Človek, ki zagovarja objektivn greh, kot da bi bil del krščanske biti, ne more pričakovati, da bo katehet ali da bo pridigal. Ponovno mora prisluhniti oznanilu evangelija in vabilu k spreobrnitvi. Vendar mora tudi zanj obstajati način, po katerem je lahko udeležen v življenju občestva. Papež bi takemu človeku ponudil mogoče delo na karitativnem področju.
ali pri molitveni skupini. Vsekakor papež trdi, da je potrebno za vsakega človeka, tudi če živi nepopolno, najti mesto v cerkvi. Vendar nikoli mimo župnikove presoje. To je pa tista varovalka, ki jo papež ugradi za to, da ne bi prihajalo do uzurpacije raznih mest znotraj cerkvene skupnosti. Torej, z vsakim podeljenim mestom oziroma službo, ki jo sprejme človek, mora biti seznanjen tudi župnik. Najprej se papež ustavi ob parih, ki zgolj živijo skupaj, brez javne zaveze ali zgolj civilno poročenih. Papež pravi, da je potrebno vstopiti v pastoralni pogovor s temi ljudmi, da bi v njihovem življenju prepoznali prvine, ki lahko vodijo k večji odprtosti do zakona v njegovi polnosti. Če je njihova zveza dosegla določeno trajnost in jo zaznamuje globoka ljubezen, odgovornost do otrok, zmožnost za premagovanje preizkušenj, je to lahko razlog, da tako skupnost pospremimo k zakramentu zakona. Vendar vedno skozi pastoralni pogovor. Se pravi, ne takoj ob prvem srečanju zaključiti, ti in ti in ti pogoji so izpolnjeni, tole vam pa manjka, ne bo šlo naprej. Ne. Potrebno je pastoralen pogovor in ob tem spoznati, kaj ljudem še manjka do te polnosti in kako lahko kljub temu živijo znotraj cerkvene skupnosti. Ločenih, ki živijo v novi zvezi, ne smemo na hitro etiketirati in jih zapreti v toge okvirje, ne da bi presodili vsak primer posebej. Z drugo besedo, ne smemo vseh metati v isti koš. Papež tu navede nekaj primerov, vendar jih nedvomno obstaja veliko več, tudi v kasnejšem drugem predavanju bo nekaj govora o tem. Prvi primer je druga zveza, ki se je s časom utrdila, z novimi otroki, s preizkušeno zvestobo, s krščansko zavzetostjo, ampak ob zavedanju, da je stanje nepravilno in hkrati z zavestjo, da bi se bilo težko vrniti nazaj, ne da bi si človek nakopal novo krivdo. Torej, če so ti pogoji izpolnjeni, potem je stopnja krivde relativno zmanjšana. Poznani so primeri tistih, ki so se zelo trudili, da bi si rešili prvi zakon, pa so bili krivično zapuščeni in so potem sklenili novo zvezo zaradi vzgoje otrok. Spet tretji so subjektivno v vesti prepričani, da prejšnji zakon, ki je bil razdrt, nikakor ni bil veljavno sklenjen. V vseh teh primerih že čutimo, ne, da je krivda relativno zmanjšana. Po drugi strani seveda pa poznamo tudi primere, ko nekdo sklene novo zvezo kmalu po ločitvi, kljub vsem posledicam in trpljenju, s katerim prizadene otroke iz prvega zakona, recimo. Ali primer človeka, ki je vedno znova odpovedal pri svojih družinskih obveznostih. Jasno je, da vseh teh primerov, čeprav, če bi gledali z striktno pravnega vidika ali pa formalnega vidika z enakimi posledicami, torej ločeni in ponovno poročeni, vseh teh primerov jasno ne moremo metati v isti koš. Sinodalni očetje so počrtali, da morajo škofje pri oblikovanju svoje sodbe vedno ustrezno razločevati. Zato je pa potrebno jasno razlikovanje položajev. Ločene in ponovno poročene je potrebno, seveda upoštevaje njihov položaj, močneje vključevati v skupnost, pri čemer je potrebno preprečiti vzbujanje vsakega pohujšanja. A ne, vidite, to je pa zdaj tista umetnost, ne, najdeti ravnotežje med tema dvema poloma. Po eni strani vključevati ljudi v življenje občestva, po drugi strani pa skrbeti, da ne bo prihajalo do pohujšanja. Ni lahko.
Rešitev v tem primeru verjetno kaže iskati v oblikovanju občestva. Se pravi, ljudem je treba povedati, da so ti ljudje, ki bojo zdaj prišli k obhajilu, recimo, ne govorimo o konkretnem primeru, ne, ampak nekako vzgajati ljudi, zato da bojo bolj sprejemljivi tudi do tistih, ki morda na videz živijo v nepopolni obliki. To pa ni stvar ene pridige ali pa enega nagovora, to je stvar desetletja vzgoje. In tukaj se mi zdi, da se odpira eno najgloblje področje, ki ga bo potrebno obdelovati. Torej vzgoja skupnosti. Torej, če je sklednemu pogoju, torej da je pohujšanje izločeno, zagotovljeno, potem lahko angažiramo take osebe tudi v cerkvenih službah. Papež na tem mestu polaga na srce, da je potrebno ugotoviti, katere od različnih oblik izključenosti, ki so ta čas v veljavi na bogoslužnem, pastoralnem, vzgojnem in institucionalnem področju, je mogoče odpraviti. Papež torej predpostavlja, da take oblike izključenosti so. Zdaj je potrebno ugotoviti le, katere bomo odpravili. Veste približno, o čem govorim. Ne? To so določene zahteve v naših statutih in pravilnikih. Naprimer, pravilnik o članstvu v župnijskem pastoralnem svetu, oziroma statut, se nekaj je. Tam pravi, da če je nekdo poročen, mora imeti zakrament svetega zakona. Taka je dikcija. Lejte, zdaj jaz ne pravim, da je to treba odpraviti, sploh ne. Ampak govorimo torej o teh preko določilih, ki jih je treba še enkrat premisliti. Ne. Pa gre za pravilnik o izrednih delilcih obhajila, potem pravilnik o bravcih Božje besede, vprašanje botrstva, ne, zelo pomembna razsežnost. Vse te naše pravilnike bo treba, pravi papež, premisliti in videti, če je mogoče kje te zahteve tudi izključiti, odpraviti. V župniji, na primer, ko je bila ena mamica poročena, pa jo je mož zapustil, tri otroci so bili, in zapustil jo je zato, ker pri tretjem ni hotela narediti splava. In je odšel z drugo. No in ta ženska se je potem čez nekaj let našla nekega drugega moškega, oba sta hodila v cerkev, ona poje pri pevskem zboru, Božjo besedo bere, ona tudi v cerkvi. In v tistem času, ne, pol leta, ne, sta živela s tem moškim skupaj. In ker je se enkrat pokazala potreba, sem jo pač povabil, da pride prebrat berilo pri animaši. In popoldne tisti dan sem že dobil elektronsko pošto, ko so se ljudje pritoževali, kako pa to, da tale bere berilo, ko pa vsi vemo, da go živi na korozija. Ne. Lejte, ko sem govoril prej o vzgoji občestva, o vzgoji naših skupnosti, ne, sem imel v mislih ta primer. Ne, se pravi, ljudi je treba vzgajati ne samo za neko toleranco, ampak za to, da bojo aktivno razumeli, zakaj nekdo sprejema določeno službo znotraj cerkve, kljub temu, da živi v navidez nepopolni obliki zakona. Skratka, ni dovolj, da se ti ljudje ne počutijo izobčene, temveč jim moramo pomagati, da bodo živeli in zoreli kot živi udje cerkve. Ker gre očitno za celo plejado različnih primerov, je nemogoče pričakovati, da bo zdaj sinoda ali pa papež ponudil neke konkretne rešitve za vsak primer. Jasno, nemogoče. Zato papež vedno znova spodbuja k odgovornemu, osebnemu in pastoralnemu razločevanju različnih primerov. Lejte, to je tako približno, kot da bi hodili po vodi. Ni nemogoče, Petru je uspelo, ne? Par korakov je naredil. Lejte, tudi nam pravzaprav papež v tem trenutku naroča ravno to.
se pravi, ne se upirati na določene pogoje, ki so ali pa niso zadovoljeni, ampak tvegajte pogovor in skupaj z ljudmi odkrijte, kako je pa vendarle mogoče najti mesto temu človeku v cerkvi. Sicer, nekaj teh kamnov, po katerih bomo lahko hodili, da bomo šli po vodi, nam bo verjetno škofovska konferenca ponudila. Ker vendar le morajo škofje določene kriterije predstaviti, zato da pri pastoralnem odločanju duhovnikov oziroma pastoralnih delavcev ne bo prihajalo do prevelikih razlik. Ker vse se zavedamo, kam lahko to pripelje, če nimamo nekaj konkretnega v roki. Do tega, da bojo določeni duhovniki zelo preko široko interpretirali tele papeževe predloge, nekateri pa malo bolj osko. In ljudje bojo zelo hitro našli tistega, ki široko interpretira, verjamte. Že zdaj je tako. In na podlagi tega dokumenta bi lahko tega bilo še več, če ne bodo škofje ponudili določenih kriterijev. Duhovniki imajo nalogo, da prizadete ljudi na poti razločevanja spremljajo v skladu z naukom cerkve in po škofovih smernicah. Lejte, tudi tukaj je omenjeno torej, škofove smernice. Pomagati jim morajo, da se sami zavejo svojega položaja pred Bogom in kaj jih ovira pri polnejši udeležbi pri življenju cerkve. Ampak da lahko do tega pride, do tega spoznanja, je potrebno, da je en pokoj zagotovljen. Namreč, ponižnost, obzirnost, ljubezen do cerkve in njenega nauka. Če te drže niso zagotovljene, lahko kaj hitro pride do interpretacije strani udeleženih, češ, da lahko vsak duhovnik kar hitro naredi tudi kakšno izjemo. Sploh, če bo za to dobil kakšno uslugo. Tega pa seveda ne smemo dopustiti. Veste, o čem govorim. Ne? Se pravi, da bi nekdo dobival nekakšne zakramentalne privilegije zato, ker bo pač deležen določene usluge. Ja, pa so taki primeri, ne? Seveda se jih poznamo. Pri pastoralnem razločevanju je potrebno imeti pred očmi, da, kot pravi katekizem katoliške cerkve, odgovornost za kako dejanje morajo zmanjšati ali celo odpraviti nevednost, nepazljivost, nasilje, strah, navade, čezmerna čustva, drugi psihični ali drugi družbeni dejavniki. Upoštevati je potrebno tudi to, da nekatere okoliščine zmanjšajo moralno odgovornost, čustvena nezrelost, moč navade, stanje tesnobe ali drugi psihični in družbeni dejavniki. Papež tukaj govori o tako imenovanih olajševalnih okoliščinah. Torej, ko duhovnik stopi v ta proces razločevanja, je potrebno upoštevati tudi te faktorje, ki bistveno zmanjšajo stopnjo odgovornosti. Kako torej razločevati? Zelo enostavno je ugotavljati, ali določeno ravnanje posameznika ustreza splošnemu pravilu ali ne. Tako približno so funkcionirali starozavezni pismouki, ki pa jih je Jezus grajal, kot vemo, ne? Češ, da so zasedli Mojzesovo stolico in zdaj zviška mečejo kamne zdaj na tega, zdaj na drugega. Jasno, papež tega ne dopušča. Splošne norme so nekaj dobrega, to je dejstvo, vendar nikoli ne zajemajo vseh posebnih položajev. In tukaj je zdaj zanka, ne? Povsem mogoče je, da kdo sredi objektivnega položaja greha živi v Božji milosti
In če mu cerkev pri tem pomaga, lahko v milosti in ljubezni celo raste. Papež ob tem razmišljanju spet spomni na Sveto pismo, kjer Peter v svojem prvem pismu pravi: predvsem imejte močno ljubezen med seboj, ker ljubezen pokrije množico grehov. Naj sklenem to predstavitev s papeževo razlago logike pastoralnega usmiljenja. Najprej, popolnoma jasno mora biti, cerkev se nikdar ne sme odpovedati temu, da postavlja pred nas ideal popolnega zakona. Ideal ostaja vedno nespremenjen. Ne da bi zmanjšali vrednost tega ideala, pa mora z usmiljenjem in potrpežljivostjo spremljati rast ljudi, ki so jim zaupani. Papež Frančišek je, to vemo iz apostolske spodbude Veselje Evangelija, prepričan, da si je Jezus Kristus želel cerkev, ki je pozorna na dobro, ki ga Sveti Duh razširja med slabostmi in bolehnostmi. Mater, ki z jasnostjo izraža svoj objektivni nauk in se hkrati ne odpove možnemu dobremu, čeprav tvega, da se umaže s cestnim blatom. Če resno sprejemamo ideal Evangelija, potem nam sočutje slabostmi ne more biti tuje. Zavedajoč se, da je bilo nam najprej izkazano usmiljenje, bomo začutili, da smo tudi mi poklicani k usmiljenju. In to je končno nosilni steber, ki drži po konci življenje cerkve. Nič od njenega oznanila in njenega pričevanja svetu ne sme biti brez usmiljenja. Resno, pravi papež, včasih se obnašamo kakor nadzorniki milosti in ne kot njeni podeljevalci. Vendar cerkev ni carinska postaja. Cerkev je očetova hiša, v kateri je prostor za vsakega, še posebej za tistega s težkim življenjem. Hvala lepo.